stranka en tak celovit pristop k prilagajanju na vseh sektorjih. Jaz sem prej naštel nekaj dokumentov, ki jim vsebuje prilagajanja, pač poleg tisto gozdarstvo, tisto, ki je tisto pokrito strategijo, drugi ne, imajo pa neke druge dokumente, kjer je kjer izpostavljen, ampak te dokumenti so bili pripravljeni v različnih časovnih obdobjih na osnovi različnih scenarij.